Posavski muzej Brežice je sicer konec leta v upravljanje prevzel tudi vodovodni stolp, kjer je v načrtu še dokončanje paviljona. Sicer pa so tudi za letošnje leto pripravili bogat in pester program. Začnemo že februarja skupaj z Kulturnim domom Krško, z Galerijo Božidar Jakac, z našimi kolegi na Hrvaškem, se pravi muzej Seljačke bune, muzej Brdovec in pa muzej grada Zagreba, kjer bomo obeležili 450-letnico velikega hrvaško-slovenskega upora. Vsaka ustanova ob tem pripravlja lasten program, deloma pa ga pripravljajo skupaj. Tem pa marca jaz upam, da bo tudi končana razstava povezana s Kelti v Posavju, ki se nam je mičken zamaknila od lanskega leta. Keltski voz je že narejen, ostale stvari pa še čakajo, tako da temu posvečamo tudi še leto, pa ves čas zvoku oziroma sluhu, to je naš čut letošnjega leta. Za Galerijo Božidar Jakac je leto 2023, poleg razstav, ki jih pripravljajo, tudi leto forme vive. Prijeli so že nekaj prijav umetnikov, ki so še v fazi obravnave. Čakamo pa seveda odločitev ministrstva za kulturo, v kolikšni meri bodo naše programe podprli, da bomo lahko programe izoblikovali do konca in vedeli pravzaprav, koliko kiparjev pride na forma vivo in pa kako bomo lahko razporedili vse te razstave. V enotah Kulturnega doma Krško je letošnja stalnica nadaljevanje programov, ki so jih odprli v letu 2022. V enoti Kulturni dom Krško abonmajski, gledališki in glasbeni, program za odrasle in za otroke, kinoprogram v enotah, muzejskih enotah, pa Galerija Krško, klasičen likovni občasen razstavni program, nagrado Reichenburg pa poudarek na razvoju obrazstavnega, predvsem pedagoškega programa ob razstavi Vitezi Reichenburški. V Mestnem muzeju Krško pa bo poudarek na razstavi o stoletnici krškega nogometa, ki so jo odprli v decembru.